Modrost ve, da je zemlja mati, ki nas hrani. Zato nobenega trdega dela se ne brani. Učenost ve, kako čuvati darove narave, da pridne roke jih predelajo v izdelke prave. Srce ve, kako lepo se je v polni mizi počutiti domače. Saj povezani smo od zrna do pogače. Dobrote naše dežele.